V polnem teku je tudi izgradnja 19,5 km dolge kolesarske povezave med Krškim in Kostanjevico na Krki. Po besedah župana mestne občine Krško dela potekajo v skladu z načrti, celo nekoliko pred rokom. In sicer končni rok je določen nekje na sredino naslednjega leta, bi se lahko skrajšal tudi do novega leta, torej tega novega leta, ki bo, ne, se pravi konec decembra. No, seveda je to veliko meri odvisno tudi od vremenskih razmer, malo se še sa drugega, ampak kljub temu dobro kaže. Skratka, dela poteka skladno s terminom oziroma celo nekaj malega pred njim. Naložba znaša 6,7 milijona evrov, od tega je dobra polovica prispevek Evropske skupnosti in države, razliko pa krijeta Krška in Kostanjeviška občina.